Danes smo na osnovni šoli in učencem predstavljamo fiziko. To pa delamo na zabaven in zanimiv način, pri tem pa tudi uporabljamo številne poskuse. Na naši delavnici je vzdušje zelo sproščeno, zabavno. Člani društva Most so zelo prijazni in se veliko smejejo. Ja, lepo je videti toliko mladine in kako se živo je. Prav res, da je lepo, da ti ostane prav v srci. Samo, da jih pogledaš, da se posmeje z njimi, to je wow. Naši dijaki so za današnje udeležence pripravili 6 iger, v katerih smo nekako želeli vzpostaviti to pristno vez med našimi dijaki in varovanci VDC-ja. Otroci naši so se tega zelo veselili, ko smo jim tu povedali, kdo nas pride obiskat. In zdaj, ko sem jih opazovala pri delu, so navdušeni. Z zanimanjem opazujejo, kaj dijaki prikazujejo, različne poskuse. Vsem tem upokojencem smo polepšali dan. Vsi so odšli z nasmeškom na obrazu in po mojem smo se imeli vsi fajn.